Planica je dočakala prvi tekmovalni dan. Danes so bili na sporedu uradna treninga in kvalifikacije za jutrišnjo tekmo. Od Slovencev trener Matjaž Zupan je za kvalifikacije določil četverico, Hrgota, Pikl, Damjan in Kranjec so se na tekmo uvrstili vsi štirje. Najboljši je bil po pričakovanjih Robert Kranjec, ki je poletel kar 216 metrov. V kvalifikacijah je bil najdaljši svetovni rekorder Norvežan Bjørn Einar Rømøre. Jutri bodo pod Poncami razdelili tudi prve kolajne, tekma bo na sporedu ob 15.15, naš prenos s studijem pa se bo začel že eno uro prej. Že sedaj vabljeni k spremljanju. Četrto kolo teniškega turnirja v Indian Wellsu je bilo usodno za Srba Novaka Džokoviča. Nepričakovano gladko, v le dveh nizih 7-5 in 6-3 je bil od njega boljši Hrvat Ivan Ljubičić. 20. postavljeni Ljubičić je dosegel kar 13 asov, servis pa je bil tisti element, na katerega Džokovič ni našel odgovora. Branilec naslova Španec Rafael Nadal je proti 15. postavljenemu Američanu Johnu Isnerju moral odigrati 3 nize. Na koncu je rezultat 7-5, 3-6 in 6-3 vendarle zadoščal za uvrstitev v četrtfinale. Še skok na košarkarska igrišča na tekmi lige NBA med LA Clippersi in Milwaukee Bucksi so se presenetljive zmage veselili prvi. Na koncu je bilo 101-93, pri poražencih je Primož Brezec dosegel 2 točki in skok.